Program stabilnosti, nacionalni reformni program, ukrepi za sanacijo bank in prestrukturiranje gospodarstva so osrednje teme nocojšnje oddaje. Z nami bo eden ključnih mož bivševe Janševe vlade. Vinogradnik, ki se je pogajal in izvajal streznitvene ukrepe. Danes jih le še komentira kot predstavnik opozicije. Gumba zanje v državnem zboru pa bojda, kar dušijo gospodarstvo, ne bo pritisnil. Dobro večer, magister Andrej Vizjak. Lep pozdrav. Sicer pa naj vam, gledalke in gledalci, še pojasnim, da ta teden gostimo predstavnika opozicije, torej SDS-a, bivšega ministra Andreja Vizjaka. Prihodnji teden pa bomo na podobne teme predstavili oziroma bo imela možnost predstavitve svojih pogledov koalicija, zastopal pa jo bo poslanec SD Matevž Frangež. Toliko pojasnilo. Magister Vizjak, pozdravljeni. Vi ste zelo kritični do teh ukrepov, ne? Ampak daj vas zdaj biti popolnoma odkrita, se pa ne nazadnje je tudi vaša vlada kot tisto skrajno možnost predvidevala dvig zgornje stopnje davka na dodano vrednost. Zakaj zdaj takšna skepsa? No, torej, najprej jaz nisem zelo kritičen do tega programa stabilnosti in reformnega programa, zaradi tega, ker je velika večina napisanega rezultat že sprejetih ukrepov, torej tistih ukrepov, ki je sprejela prejšnja vlada. No, torej ogromno govora o pokojninski reformi, reformi trga dela in zakonu o uravnoteženju javnih financ. Zakaj torej menimo, da dvig DDV-ja v tem trenutku ni prava poteza? Zaradi tega, ker je potrebno prej izkoristiti vse druge ukrepe. Zlasti ukrepe za zniževanje odhodkovne strani proračuna, kot pa iti v davek, ki dodatno duši gospodarstvo oziroma zmanjšuje porabo. Slovenija je še vedno v recesiji. Recesijo napovedujejo tudi naprej. Urad za makroekonomske analize in razvoj pravi, da bo ta ukrep, to se pravi, ta dvig davka še dodatno poglobil recesijo in to ni prava pot. Iz krize lahko splavamo zgolj z spodbujami, zagonom gospodarstva, spodbudami za gospodarstvo. Gospodarstvo, to vsi vemo. Ja vem, ampak potem je treba tudi sprejemati ukrepe, ki vodijo v to smer. Ne pa ukrepe, ste vi bili minister, pa član vlade, ne jaz ali pa ljudje. Ja, ampak nismo mi dvignili davka. Vi me sprašujete, zakaj sem kritičen do dviga DDV-ja. Zaradi tega sem kritičen do dviga DDV-ja, ker to dodatno duši gospodarstvo. In zato pravim, da to ni prava pot. Mi smo nameravali in zato smo si zadali tudi zelo ambiciozne cilje pri redukciji neproduktivnih odhodkov proračuna, tudi pri omejevanju plač v javnem sektorju, pa ne plač, plačne mase, tudi na račun števila zaposlenih in dodatnemu zategovanju pasu države. To bi bilo potrebno prej narediti, kot pa dvigniti ta davek. Zaradi tega tudi sedaj, ko vidim ta pogajanja ministra Viranta z javnim sektorjem, ko popušča in se mu pravzaprav tista številka, ki je v proračunu 158 milijonov, kar precej krči. Ne, to so skratka poteze, ki so morebiti všečne na kratek rok, vendar ne bodo pripeljale do uravnoteženja javnih financ in do zagona gospodarstva. In zato menim, da to ni prava pot. Daj vas zdaj nekaj razčistiti. Ne? Minister Čufer pravi, da bo torej ukrep, se pravi, spodnje stopnje, dvig iz 8,5 na 9,5 in potem zgornje iz 20 na 22 davka na dodano vrednost, da je ta ukrep ocenjuje v centralnem proračunu države na približno 250 milijonov evrov. In pravi, da je to neto, da so že upoštevani učinki zmanjšane porabe in vsega. Se strinjate? Vi ste ekonomisti, se strinjate? Ne. Ne, jaz se s tem ne strinjam. Učinki bodo nižji. Kaj ti dvig DDV-ja, zlasti niže stopne, je najmanj socialen ukrep, kar se da zamisliti. Kaj ti ta dvig DDV-ja prizadane tudi te socialno najšibkejše sloje. Jaz se pravzaprav čudim, zakaj niso posegli po, če že, obdavčitvi recimo višjih oziroma tudi najpremožnejših slojev. Ne? Tu z DDV-jem so pa dejansko udarili tudi socialno najbolj šibke. A veste, višji DDV pri kruhu, pri, ne vem, osnovnih življenjskih potrebščinah plačujejo tudi tisti s pokojnino nekaj 100 evrov in tisti za minimalno plačo. Vsi te enako kot najbogatejši. Torej, ta davek je najmanj socialen davek in čudim se, res se čudim, da so ga dali kot prvega na svetlo. Mislim, da bi lahko bistveno z drugačnimi metodami
poskrbeli za več denarja v državni proračun, kot pa na ta način. In še enkrat, 250 milijonov se ne bo steklo. Učinek dviga DDV-ja bo nižji zaradi manjše porabe. To so številne prakse pokazale drugod po Evropi in tudi recimo naša sosedna Hrvaška je dvignila DDV. In morava povedati, je petino tega dobila, kar je predvidevala. Ne? Petino tega, kar je predvidevala. No? Jaz upam, da ne bomo mi več dobili kot petino tega, kar seveda minister Čufer predvideva. In še nekaj, lejte, ne vas tudi spomnim na besede šefa Evropske centralne banke, gospoda Dragija, ki je povedal, da dvig davkov je kontraproduktiven, je kot ukrep za uravnoteženje javnih financ, je kontraproduktiven ukrep, to se pravi, povzroči dodatni padec povpraševanja in gospodarske aktivnosti in posledično imamo še več in zabredemo v špiralo, ko zaradi tega je še manj prilivov v proračun in ker je še manj prilivov, je problem večji. Torej, napačna pot, res temu nasprotujemo. V Bruslju bodo to preučili, mislim, da do konca maja in se tudi izjasnili glede tega in kaj menite, kaj bo dejal Barroso Rehn glede teh ukrepov, predvsem vezanih na prihodkovno stran DDV. Poglejte, da sem zelo konkreten in korekten. Res je, mi smo v zakon zapisali že prejšnja Janševa vlada, torej dvig DDV-ja kot skrajno možnost. Zato bi verjetno Evropska unija in pač evropski bralci teh naših programov dvig DDV-ja ocenili kot še na nek način sprejemljiv, vkolikor bi bil ob dvigu DDV-ja cela paleta ukrepov tudi za racionalizacijo delovanja države, to se pravi varčevalnih ukrepov, ki znižujejo odhodkovno stran in še kakšnih drugih ukrepov in če bi bila struktura za uravnoteženje javnih financ takšna, da bi bilo dve tretjine ukrepov za zniževanje tega primanjkljaja, dve tretjine vrednosti na odhodkovni strani državnega proračuna in ena tretjina na prihodkovni, potem bi, jaz mislim, da na nek način zadovoljivo izpolnili to pomembno nalogo konsolidacije javnih financ. Sedaj imamo pa glavnino ukrepov na prihodkovni strani in jaz mislim, da je to slabo in jaz dvomim, da bo to pospremljeno z nekim navdušenjem ali kakršnikoli pozitivnim pristopom strani Evropske komisije. Glejte, dam vam na izbiro. Recimo, da to še nismo poslali v Bruselj. Višja spodnja stopnja DDV za odstotek, zgornja za 2% ali krizni davek. Izzeta je po bruto obdavčitev, seveda izzeta je minimalna plača, se pravi od 783 do 1000 evrov, 0,5% in odstotek naprej, tako kot so bili te načrte. Kaj izberete raje? Glejte, še enkrat, najprej seveda bi se veliko več ukvarjali z odhodkovno stranjo proračuna, se pravi z racionalizacijo. Ok, prideva dobro, do se pravim, to je prva prioriteta, o kateri nič ne govorimo oziroma premalo dobro govorimo. Vkolikor bi se pa odločil med tema dvema davkoma, bi raje sprejeli krizni davek. Zakaj? Zaradi tega, ker je socialno pravičnejši. Namreč obdavči ljudi, ki imajo oziroma ki se ne prebijajo iz meseca v mesec za golo preživetje. Sedaj DDV pa udari po vseh enako, tudi po teh. Zdaj pa moramo na pripombo dati. In zato je to najmanj socialno delo, gospod Vizjak, minister. Tudi delavci se danes prebijajo z meseca v mesec. To je žalostno, ne? To je žalostno. Lejte, se zato pa govorimo o tem, da tisti so res najšibkejši pod minimalno plačo, ne bi bili s tem prizadeti. Tudi, ko sem gledal tisto njihovo lestvico, bi te nad, to se pravi, povprečno plačo do povprečne plače in pol imeli 0,5% krizni davek. To je, a veste, povsem drugače, kot pa dvig DDV-ja za 2 oziroma 1 odstotno točko. Ta ukrep bo ta sloj bistveno bolj prizadel, kot bi krizni. Ampak jaz nisem favorit in ne favoriziram kriznega davka. Vprašali ste me, kaj te dve alternativi Absolutno. Ste mi dali, zato to govorim. Absolutno. Sicer pa prejšnja vlada ni razmišljala o kriznem davku na tak način. Povejte mi, kar se tiče davka na nepremičnine s letom 2014, mislim, da ga planirajo. Se ste ga tudi vi imeli, ne? Ampak tu so potem prišle spremembe glede vrednosti, se pravi davek o nepremičnem premoženju višje vrednosti je bil najprej nad 1 milijon evrov, potem nad 500 tisoč evrov. Se vam zdi, da je v teh časih, da je to neka spodbuda, določen input za državni proračun ali spet učinek na gospodarstvo, predvsem trg nepremičnin, ki je bistveno mrtev? Mi imamo
ta trenutek kaos v Sloveniji, kar se tiče obdavčitve nepremičnin. Imamo namreč ključen davek, to je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, ki ga od občine do občine urejamo drugače. V nekaterih občinah, na primer, se plačuje nadomestilo za nepozidano stavbno zemljišče, v nekaterih se ne plačuje. Načini obdavčitve nepremičnin so različni in tudi evidence, občinske evidence za obračun nadomestila so pomankljive. Zato je bil popis nepremičnin narejen, zato da dobimo končno neke verodostojne evidence. Jaz upam, da je toliko časa preteklo, da so te evidence geodetske uprave glede nepremičnin korektne. Vkolikor niso, jih je potrebno seveda najprej izčistiti, izpiliti. Menim, da bi uvedba davka na nepremičnine uvedla več pravičnosti, zaradi tega, ker imamo danes situacijo, da nekdo, za katerega občina ne ve, da ima nepremičnino, ne plačuje nič. Nekdo pa plačuje in pravzaprav poenotiti ta sistem bi bilo nujno. Tako da bi že iz naslova samo ukrepa, da vsi plačujejo, ne pa samo nekateri, bi se v to blagajno kar nekaj nateklo. Tudi moram poudariti, da imamo v Sloveniji najnižje obdavčene nepremičnine. Se pravi, imamo druge davke relativno visoke, premoženske davke, pa med najnižjimi v Evropski uniji, zato je tu prostor. Vendar bi morali izvzeti iz obdavčitve neke osnovni življenjski prostor. Skratka, nekaj, kar je nek življenjski normativ, se izvzame in vse, kar je nad tem, se obdavči. Torej, vašo zidanico obdavčijo potem? Normalno, se tudi sedaj je obdavčena, ne? Se tudi sedaj je obdavčena. Lejte, to je za me, recimo, ni samo luksus, to je za me tudi točka, kjer se rekreiram, kjer delam na svojem zdravju. S pogledom na vinograd. Seveda, lejte, to je za mene tudi zdravilo. Ker ti fizično delo in tudi ne nazadnje sprostitev v znoju marsikomu pomaga, kjer sedimo in govorimo cele dneve. Pa ste si večkrat privoščili rujno kapljico v svoji zidanici kot minister ali zdaj kot poslanec? Ne gledano z dimenzije časa, ampak potrebe po alkoholu. Lejte, jaz ne uživam vina zaradi kakršnekoli potrebe po alkoholu. Tudi roko na srce, kozarca vina praktično ne spijem nikoli sam. Jaz sem pač družaben človek, imam dobre sosede, dobre prijatelje in v mojem vinogradu je velikokrat priložnost, da nas zdravimo. Mimo grede vesel sem, da mi je uspelo pridelati tudi dva prvaka. Zdaj smo Modro Frankinjo Barik letnik 2009 in pa Rumeni Muškat letnik 2011. Pozna trgatev, ki sta bila prvaka na zdaj, enem slovenskem tekmovanju. Tako da, lejte, strmim tudi tu k kvaliteti in predvsem mi služi vino kot neke vrste okolje za družabnost. Ok, malo sem se šalil s tisto potrebo, se razumete, ampak dajte drugič, ko pridete, prinesti kaj zraven, pa bomo s vanti poskusili, pa da vidimo, če je res prvak. Vredo, ja, lejte, komisija relativno zahtevna je tako določila, to ni bilo regijsko ali pa neko vaško tekmovanje. Tako, čestitke torej kot vinogradniko Andreja Vizjako še z te strani. Greva naprej, odhodkovno stran vi poudarjate, zdaj pogajanja o masi plač v javnem sektorju potekajo. Virant minister, torej resorni, popušča pri dodatkih na delovno dobo in številnih drugih. Kakšne so vaše informacije, kako daleč so pogajanja? Kaj ti namreč, eden tisti sanski načrt je bil, da bi bila že končana torej do četrtka, da bi bil konkretni socialni dogovor in bi tudi verjetno vse skupaj, kar smo poslali v Brusel, bilo bolj verodostojno. Ne? Ne, pogledajte, obseg, o katerem se gospod Virant pogaja, iz teh 158 milijonov je določila prejšnja vlada na podlagi projekcij proračuna za leto 2014, ki so veljale v leto 2012. Razmere so se v teh pol leta, odkar smo načrtovali proračun za letos, ki ga zdaj uresničujemo, bistveno poslabšale. To se pravi, ta številka je nerealna, je preniska. Koliko je realna? Jaz mislim, da bi bilo potrebno znižati odhodke v javnem sektorju, pa ne govorim zdaj samo o masi za plače, za preko 300-350 milijonov. Štruklja že na nogah. Ja, lejte, sej, normalno, sej, jaz si skoraj ne znam predstavljati in bo na nogah še veliko krat, kaj ti na tak način bomo soočeni z dejstvom, da bomo morali nekaj narediti, ne glede na to, ali bi to želeli ali ne. Sedaj lahko to pač naredimo po lastni meri, lastni izbiri.
Vkolikor nam bo diktiral pravila igre drug, bojo ukrepi samo še trši, ne blažji in verjetno revolt sindikatov samo še večji. Vendar, lejte, preprosto povedano, lejte, to vsaka gospodinja razume in jaz se res čudim, da je to tako težko razložiti. Mi zapravimo v tej državi približno 2 milijarde več, kot ustvarimo. To je 20% ali pa še več, 25%, kajti mi ustvarimo za dobrih 8 milijard oziroma ustvarimo, poberemo v proračun za dobrih 8 milijard in porabimo za približno 10 milijard. Lejte, ta razkorak ni vzdržen dolgoročno, niti srednjeročno ne. In to mi počnemo že 5 let. 5 let porabimo toliko več, kot ustvarimo in vsaka gospodinja ve, da če bi ona porabila v družinskem proračunu za 25% več, kot bi v proračunski oziroma v družinski proračun prišlo denarja, recimo, da porabi vsak mesec 1000 evrov, v proračun pride pa samo 800 evrov, ve, da si mora teh 200 evrov nekje sposoditi. In gre na banko in dobi potrošniški kredit in po enem letu jo ta banka vpraša, oprostite gospa, zdaj bi nov kredit, kako je starim, ni starega še niste plačala. In veste, prej ali slej pride spoznanje, da je potrebno odhodke teh 1000 evrov mesečnih znižati najmanj na prihodke. Glede, ampak niže. Gospod Vizjak, morava biti korektna, omenili ste 5 let, to je do leta 2008, zdaj pa greva v obdobje prve Janševe vlade 2004-2008. Ja, smo zniževali primanjkljaj in smo prišli na uravnotežen. Ja, ampak ste se tudi zadolževali. Lejte, samo za servisiranje. Zdaj ne govoriva o tem, ja, za refinanciranje dolgov, ampak zadolževali ste se. Jaz sem zelo vesel tega vprašanja. Ja. V času prve Janševe vlade 2004-2007 smo seveda prišli v to vlado v leta 2004, ko smo imeli primanjkljaj. In ta primanjkljaj smo znižali na nič in smo imeli presežek v letu 2007. Ja. Presežek, to je bil prvič v zgodovini Slovenije, da je imel državni proračun presežek. To spravi, da smo manj porabili, kot smo pa davčnih prihodkov in ostalih prihodkov polovili. In poglejte, druga Janševa vlada, to se pravi v mandatu v lanskem letu, v letu 2012. 1,1 milijarde primanjkljaja. Ja, ampak proračun, sprejeti proračun je bil naštelan na približno čez 2 milijardi evrov primanjkljaja in smo ga znižali na približno 1 milijardo. Spravi, 1 milijardo smo na nek način uravnotežili in danes vlada v teh dveh obeh programih, to se pravi programu stabilnosti in reformnem programu, neverjetno hvali zakon o uravnoteženju javnih financ. Jaz se spomnim, kaj so počeli v času, ko smo ta zakon o uravnoteženju javnih financ, to je bilo lani, glih tak čas približno, sprejemali v parlamentu. To je bil največji udarec socialni državi, največji napad na, ne vem, svobodo, integriteto in ne vem. Danes ta isti ljudje, ki so to govorili, hvalijo in jim zelo prav pride, kajti ta zakon o uravnoteženju javnih financ bo najmanj približno 350 do 400 milijonov prihranil izdatkov v letošnjem letu. 380, no. Točno. Ja, vidite. In to se pravi, kaj če tega ne bi bilo takrat? In jaz mislim, žal mi je, da moram to povedati, da so se razmere še dodatno poslabšale in da bi morali razmisliti še o dodatnih rezih, zlasti v privilegije. Privilegijev v slovenskem proračunu je še kar precej. Nič nismo naredili na področju zdravstva in zdravstvene reforme, samo krčijo se sredstva, ampak sistemskega se pa nič ni zgodilo. Ne? Mi bomo morali tudi za zdravstvom nekaj postoriti. Ampak veste, kar je dejal minister, ne? Ste slišali, da če ne bo nekih konkretnih ukrepov na relaciji resorja finance, zdravstvo, da bo odstopil. Torej, ja, ker za temi ukrepi že zdaj zdravstvo precej izgublja. Ampak čakam, poslušajte, gledajte, to govori, kaj naredil, a je v tem reformnem programu, ki ga te dni pošiljamo v Brusel, a je kaj takšnega, da bi lahko bil pomirjen? Ok, kaj je po vaša rešitev za zdravstveno blagajno? Kakšna reforma? Ne vem, skupna javna naročila bolnišnic, ne vem, kje v nekih, kje vidite rešitev nasploh? No, jaz mislim, da je... Verjetno ne v višjih prispevkih, ne? Ne, no, jaz mislim, da je potrebno predvsem vse pravično uprispeviti. Namreč danes nekateri praktično ne plačujejo prispevkov za zdravstveno zavarovanje, uživajo pa enake pravice. Imamo celo kategorijo, mislim, cele kategorije ljudi, ki plačujejo manj. Ne. Potem gotovo je pri javnih naročilih v zdravstvu. Poglejte, vsak dan lahko spremljamo neverjetne nesmisle, da se naroča oprema, da se naročajo, ne vem, takšni in drugačni posodobitve, ki potem stojijo. Ne služijo nikomor. Porabljen je bil pa javni denar. Jaz poznam nekaj dobaviteljev medicinske opreme, ki praviloma imajo jahte, bogate vikende,
Skratka, to je očitno dober posel in tu jaz mislim, da gre tudi za ogromno, ogromno denarja. Pa še v organizacijskem smislu definitivno bi se lahko kaj našlo in treba je te korake začeti delati. Jaz dvomim, da je z enim ukrepom možno dobiti, ne vem, teh 50 ali še več milijonov, koliko je tam manjka, ampak 5 pa 10 tu, pa bi se kaj našlo. Ne? Ti točka razno pod davki, drugi davki, 50 milijonov evrov, pričakovan učinek, davek na sladke pijače in tako naprej. Je to ena izmed rešitev? Glejte, jaz ne verjamem v tiste populistične navedbe, češ, da imamo še tu možnost obdavčiti sivo ekonomijo in tako naprej. Zakaj ne? Zaradi tega, ker enostavno v to ne verjamem. Jaz bi bil zelo vesel, da se to da narediti, vendar se to ne da narediti. Ne da se narediti. Ne da ne se narediti. To je problem. To je problem. Lahko razložite. Dajte vi razložiti, kako se to da narediti. Ne? Ker če ne, bi to že naredili. Kar se pa tiče davke recimo na sladke pijače, jaz sem zagovornik tega davka, ker menim, da kaj je sladka pijača, najprej moramo definirati, jaz ne bi v to kategorijo štel naravnih sokov oziroma vsih tistih pijač, ki imajo naravn sladkor, temveč bi v to štel zgolj pijače z dodanimi sladili oziroma sladkane pijače, umetno sladkane pijače. Ja, ampak ste tudi minister za socialno moral upoštevati, da se žal večina prebivalstva lahko zgolj tiste z umetnimi sladili po 50 centov in 60 centov pri diskontnih prodajalcih privošči, to je žalostno, ne? Glejte, žalostno je, da je percepcija... Ne, strinjam se s tem, ker jaz recimo ne morem razumeti, zakaj bi nekdo pil škodljivo pijačo, samo zaradi tega, ker je boljša na okus. Hkrati je pa tudi škodljiva zdravju. Ne, ker je boljša, ker je cenejša, gospod. Ne mi prosim govori, da je cenejša od vode. Ni, ne. Od vode. Glejte, ja. Mi dva imamo tule vodo, zakaj nimamo tu recimo enega umetno oslojenega. Zato je, ker je in boljša za odžejati, zdrava in tako naprej. Ne? Služi bolj svojemu namenu, kot pa neka oslojena pijača, ki tudi kvari roko na srce zdravje. Pa še nekaj je, generira žejo. Ne? Jaz sem to sam sprobil na svoji koži. Jaz sem tudi, ne vem, ko pil takšne pijače in potem si kar če dalje bolj žejen. Spiješ pol litra, pa bi še kar pol litra in tako naprej. Ne? In to je, jaz mislim, da je res to slabo za zdravje in za, po moje, potešitev žeje je najboljša voda. Bomo uspeli to udejanjiti, dogovoriti v okviru socialnega sporazuma v bistvu o tem, kar zdaj pošilja. To je pač, to so na nek način, ne da bom tako kritičen do vlade, da bom dejal, da so sanje, ampak to je nekaj na papirju. Ne? Drugo je, kako bo to zaživelo v praksi in kako bo sprejeto. Ko bo glasovanje v državnem zboru, bodi si v okviru novele ali kakšnega posebnega zakona, glede zakona na dodano vrednost, verjamem, da ne boste pritisnili tipke za. Ne, kar to test odločitev sploh ne bo v parlamentu. Kajti vlada ima možnost, da sama uvede ta davek, ker je nastavek za to že v zakonu. Kar pomeni, da tu sploh ne bo potrebno hoditi v parlament. Vendar, veste, jaz res pričakujem, da bomo se lotili problema tam, kjer dejansko je, ne pa za nekimi gasilskimi akcijami, reševali, navidezno reševali ta problem in ga v bistvu samo še poglobili. Rešitev za Slovenijo, za naše gospodarstvo, za naše javne finance niso novi višji davki. Temveč je racionalizacija funkcionirane države. Gospod minister, gospod poslanec, daj, kaj pa boljše pobiranje davkov? Pozabiva, tudi, da zdaj tisto siva ekonomija, če ne moreva priti do nekih konkretnih rešitev, oziroma jih ni, kot vi pravite. Greva zdaj tule na učinkovitost inšpekcijskih služb in tako naprej. Davčne uprave, veste tudi kakšno pismo je bivši direktor, torej vršilec dolžnosti, kot je odšel, napisal svojim sodelavcem, verjetno ste z njim seznanjeni. Skratka, kaj lahko tu naredimo? Se splača zaposliti, ne vem, 500 novih inšpektorjev, če bo izplen taki. Ne vem, nekateri pravijo, da je tudi, če gledamo razmerje, koliko prinese v proračun en inšpektor in koliko stane, da je tudi razmerje lahko tam do 1:1000. No, ne vem, nisem se očitno prej razumela, ko so govorila o sivi ekonomiji. Jaz govorim o davku na sivo ekonomijo, da je to nesmisel. Aha. Siva ekonomija... Jaz sem pa vas razumel, da se sive ekonomije ne da zajeziti. Ne, siva ekonomija se da zajeziti, zato smo tudi sprijeli, da se jo dodatno no, zajeziti. Zato smo že sprijeli določene odločitve že v mandatu naše vlade. To je ta, da se pomemben del carinske službe, ki sedaj po 1.7. ne bo imela več dela na mejah,
da se jih pooblasti in zato smo tudi zakon že na vladi popravili in spremenili, da se jih pooblasti tudi za odkrivanje in preprečevanje dela in zaposlovanja na črno. To se pravi, tu je gotovo en precejšna zaloga za nekim močnejšim nadzorom tudi ljudi, ki so ne nazadnje uniformirani, tudi oboroženi, če želimo kontrolirati bodi si gradbišča, bodi si to terensko delo, kjer se praviloma odvija delo na črno oziroma ta siva ekonomija. Tako da jaz tu vidim, da je kar precej prostora. Drugi ukrep, ki smo ga tudi začeli pa mogli še nadaljevati, je pavšal. Za vse te male obrtnike ali pa te male dejavnosti bi morali bistveno več jih spraviti na tako imenovani pavšal. Ja, ampak se ne odločajo, kot vidite, ker je verjetno, očitno zadeva slaba. Očitno je še preveč obdavčena tale. Bi jo še nekoliko popustili, kar pomeni, da bi se marsikdo začel preračunati, ali se mu splača dejansko skrivati in to ob poostrenem nadzoru, ali se mu splača skrivati, ali se raje ne priglasi in plača nek mali davek. Bolje to, kot pa da vztraja v sive ekonomiji. Tako da ta pavšal očitno ni zaživel. Lejte, sej sistemi se nadgrajujejo, popravljajo, zato jaz menim, da bi bilo dobro. Narediti ene vrste ponovno, torej dodatno razbremenitev, znižati tale pavšalni davek in omogočiti, da se del tistih, ki nelegalno sedaj upravljajo dejavnost, legalizirajo. Ker pavšalni davek se navezuje na 94. člen zakona o dodani vrednosti, torej prehodno določbo, ko smo potrebovali dovoljenje, vezano na torej prag vstopa v DDV se navezuje, ampak torej ta prag vstop v DDV je zaživel, verjetno ne bo imel tako katastrofalnih posledic, mislim, da ni celih 3% bruto družbenega proizvoda se je takrat ocenjevalo, ta pavšal pa torej ni zaživel. Ne? Vi ste prisluhnili takrat očitno obrtni zbornici, ampak še premalo. Ne? Ker, ja, če gledava konkretni primer, samostojni podjetnik, ki ostvari 30.000 evrov prihodkov, 21.000 evrov normiranih stroškov, 9.000 pa je potem obdavčen. Ne? Zdaj pa verjetno bo raje znižal stroške, ne vem, številni potni stroški, drugi stroški pa pač po dohodnini plačal tisti dohodek iz dejavnosti. Gledajte, vse gotovo. Jaz menim, da je tu rešitev tudi za spopad sivo ekonomijo in če smo takrat očitno še pre restriktivno določili te prage, zakaj jih ne bi še dodatno zrhljali? Jaz menim, da jih lahko. Jaz sem prepričan, da se več davka nabere, če so davki nižji in zajamejo večjo množico zavezancev. Ok, hvala, nadaljujeva. Dame in gospodje, oglasi, potem pa tudi o sanaciji bank in prestrukturiranju gospodarstva, pa tem zakonu spremenjenem o pomoči in prestrukturiranju gospodarskih družb v težavah, katerega izvajalec na vladni strani je Gašpar Mišič, o tem po oglasih.